Lep dober večer, vsem skupaj. Lepo vas pozdravljam v svojem imenu. Moje ime je Marta Keršič in pa v imenu sodelavcev Študijskega centra za narodno spravo in tudi njenega direktorja, dr. Tomaža Ivešiča, ki se danes opravičuje, ker se pripravlja na službeno pot. Želi nam pa prijetno druženje in veliko lepega, da si bomo povedali drug drugemu. Današnji večer smo si zastavili tako, da ga bomo razdelili v dva dela. In sicer bo v prvem delu sodelavka Neža Strajnar predstavila knjigo z naslovom Čez ocean v novo življenje, ki je izšla jeseni letos. V drugem večeru bomo imeli pa en tak prijeten pogovor s potomci političnih beguncev, ki so se vrnili v Slovenijo in so danes tukaj med nami in jih bom potem tudi predstavila. Mogoče na začetku povem še to, da je današnje srečanje in pa tudi izid knjige podprl Urad Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu, za kar se pa tudi posebej zahvaljujemo. Zdaj pa kar predajam besedo Neži, da predstavi knjigo. Dober večer in lep pozdrav tudi v mojem imenu. V knjigi Čez ocean v novo življenje smo avtorice Marta, Mirjam in jaz predvsem želeli predstaviti neverjetno pretresljive zgodbe naših pričevalk, političnih begunk, ki so ob koncu druge svetovne vojne zaradi strahu pred komunističnim nasiljem zapustile domovino, zapustile svoje domove, nekatere tudi svoje najdražje. Njihova pričevanja smo sodelavci posneli med Slovenci po svetu in jih hranimo v arhivu pričevanj na Študijskem centru za narodno spravo, so pa tudi dostopna na naši spletni strani Zakladnica spominov. Knjiga je izšla že konec lanskega leta in sicer v e-obliki, vendar pa, ker je občutek držati v roki pravo knjigo še vedno nezamenljiv z elektronsko obliko knjige, smo se odločili ob podpori Študijskega centra za narodno spravo in Urada Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu, da knjigo izdamo tudi v tiskani v fizični obliki. Knjigo smo v letošnjem letu še nadgradile, dopolnjene in jo opremile z dodatnim fotografskim gradivom. Stopili smo tudi v stik s svojci naših pričevalk in jih prosile za morebitne popravke oziroma dopolnitve te elektronske različice knjige. Hvaležne smo svojcem za njihov odziv. Ob povzetkih na koncu knjige smo dodali tudi QR kode, zato da nas lahko vodijo do video pričevanj. Prav tako smo tudi prevedli povzetke zgodb v angleščino in španščino. Knjiga Čez ocean v novo življenje je razdeljena na dva dela in sicer v prvem delu smo orisali zgodovinski čas, v katerega so bile vpete naše pričevalke, predvsem življenje med drugo svetovno vojno, njihov umik iz Slovenije ob koncu vojne, pot čez Ljubelj, prihod v taborišča v Italiji in v Avstriji, potem pa tudi kako so živeli v teh taboriščih, prihod v čez oceanske dežele ter nove začetke v tujem svetu. V drugem delu knjige pa smo predstavili osebne zgodbe 7 pričevalk, 3 iz Argentine ter 4 iz Amerike. Vsaka od njih ima svojo begunsko zgodbo in ker bi lahko o teh življenjskih zgodbah govorili cel večer, se bom omejila in malo bolj podrobno predstavila 2, 3, ostale bom pa samo na hitro orisala. Prva v knjigi je predstavljena osebna zgodba Albine Žonta Malavašič Lobode. Tukaj jo vidimo na sliki. Albina se je rodila leta 1933 v Ljubljani, Mariji in Ivanu Žonta kot najmlajša od 9 otrok. Mama je umrla ob njenem rojstvu, zato je odraščala v Šentjoštu nad Horjulom,
pri svoji teti Jelki in njenem možu Tinetu Malavašiču, ki je bil v Šentjoštu mežnar. Jelka in Tine sta imela še 2 starejša sinova, Alfonza in Lojzeta. Alfons je bil med 2. svetovno vojno v bogoslovju v ljubljanskem semenišču, bil je izredno nadarjen. Vojna je usodno zaznamovala njihovo družino in celotno vas, v katerem so živeli. Albina je v pričevanju večkrat poudarila, da je bilo med vojno zelo hudo, težko, da je bil strah od konca leta 1941, začetek leta 1942, prav grozljiv. Bali so se tako okupatorja in njegovih represalij kot partizanskega nasilja. V Šentjoštu so za zaščito svojih življenj in lastnine ustanovili vaško stražo, ki je bila prva v Sloveniji. Že takoj en teden po ustanovitvi te vaške straže so partizani napadli Šentjošt. In v tem napadu je bila požgana tudi mežnija, to se pravi Albinin dom. Albini in njenim se je sicer uspelo rešiti iz goreče hiše, ampak ostali so brez vsega, brez strehe nad glavo. Na srečo so jim pač pomagali sosedje in sorodniki potem med vojno. Družino pa je še pred koncem vojne prizadela nova tragedija. In sicer Alfons, ki je bil takrat v 4. letniku bogoslovja, je bil konec leta 1944 upoklican k domobrancem. In za veliko noč, to je bila 1. aprila 1945, je bil v neki zasedi blizu Godoviča ranjen in je umrl. Alfonzova tragična usoda je močno prizadela domače, vendar so se takrat dogodki odvijali tako hitro. Že čez en mesec je komunistična partija prevzela oblast na Slovenskem in družina Malavašič je bila soočena s težko odločitvijo, kako naprej. Odločili so se, da zapustijo Šentjošt. Čeprav je mama Jelka temu zelo nasprotovala, le s težavo so jo prepričali. Šli so potem čez Ljubelj do taborišča v Vetrinju. Albina je v pričevanju poudarila, da ji kot 12-letni deklici sploh ni prišlo na misel, da bi ostala v Šentjoštu, kajti strah je bil res zelo, zelo velik. Potem, ko so prišli v Vetrin, je bilo sprva tudi zelo težko. Prišli so brez vsega, spomni se, da so bili lačni, brez strehe nad glavo, prepuščeni svoji lastni iznajdljivosti. So si pa Šentjoščani med sabo tudi zelo pomagali in zelo hitro so s presenetljivo ustvarjalno silo premagovali veliko težav. Konec maja leta 1945 in v prvih dneh junija pa je spet družino doletela nova tragedija. In sicer brat Lojze je bil kot domobranec vrnjen v Jugoslavijo in brez sojenja v tajnosti umorjen, tako kot več kot 10 000 drugih domobrancev. Enako usodo sta doživela tudi Albinina rodna brata Janko in Mirko Žonta. Albina je živo ohranila spomine na grozno vzdušje tistega časa, ko so izvedeli za prevaro, ko so izvedeli, da domobrance Britanci pošiljajo v Jugoslavijo. Rekla je, da so samo molili, da je bila cerkev na Vetrinskem polju vedno polna. Bolečina ob izgubi brata Jankota in Mirkota ter Lojzeta ter
Veliko sosedov je bilo takrat ubitih, veliko znancev, prijateljev je bila nepopisna. Ampak pri tistih, ki so ostali v taborišču, je življenje moralo iti naprej. Preostala družina Malavašič, to se pravi Jelka, Tine in Albina, so bili potem v juniju leta 1945 premeščeni v taborišče Lichtenstein pri Judenburgu, kjer so ostali do odhoda v Argentino. Albine, Jelka in Tine ne bi mogla vzeti seboj, ker uradno ni bila njuna hči. Zato je bila edina rešitev, da sta jo pred odhodom posvojila. V Argentino so prispeli decembra leta 1948. Sprva jim je bilo zelo težko, ker niso znali jezika, niso poznali razmer, a potem je bilo iz meseca v mesec lažje. Albina je bila zelo hvaležna Argentini, da so jih sprejeli, da so lahko svobodno zaživeli brez strahu. Zelo so bili povezani s slovensko skupnostjo. Albina se je tudi poročila Slovencem z Marjanom Lobodo, ki je imel tudi izkušnjo revolucionarnega nasilja, pa bega iz Slovenije in življenja v begunskih taboriščih. V Argentini sta si ustvarila družino in potem postala del tamkajšnje slovenske skupnosti. Komunistična revolucija pa je pustila globok pečat tudi v Albinini primarni družini. To se pravi pri družini Žonta. Od 9 otrok sta bila 2, kot sem že omenila, Janko in Mirko, umorjena v povojnih pobojih. Ostali so pa šli vsi po svetu, in sicer Albina in Štefka v Argentino, Milica in Rafko v Severno Ameriko, Nande in Jožica pa v Kanado. Oče, ki je edini ostal v Sloveniji, pa je po vojni konec leta 1945 v sumljivih okoliščinah v neki prometni nesreči umrl. V Albinini zgodbi se res lepo vidi, kaj vse so morali ljudje preživeti zaradi vojne in revolucije. Tudi naslednji zgodbi dvojčic, Helene Arneš-Gasar in Pavle Arneš-Hauptmann, sta prav tako pretresljivi. Dvojčici, Helena in Pavla, sta se rodili leta 1931 na Jesenicah, Petru in Pavli Arneš. Oče Peter je bil tovarniški delovodja, močno je bil družbeno angažiran, bil je podžupan, občinski poslanec, banovski svetnik za radovljiški okraj in tako naprej. Užival je velik ugled v kulturnem, političnem in javnem življenju na Jesenicah. Doma so imeli tudi pekarno in malo trgovino, za katero pa je skrbela predvsem mama Pavla. Med drugo svetovno vojno so očetu velikokrat grozili smrtjo. Bil je namreč katoliško in protikomunistično usmerjen, ni želel sodelovati s komunisti in je tudi odkrito javno obsojal revolucionarne zločine. Marca 1944 pa ni ostala samo pri grožnjah, ampak ga je domačin z Jesenic, član varnostno-obveščevalne službe, ob belem dnevu, ko se je vračal iz službe, domov pred domačo hišo ustrelil. V knjigi je tudi objavljen zelo zanimiv dokument, zapisnik o umoru Petra Arneža, ki ga je napisal njegov ubijalec Zvone Anžman Bogo. Seveda je smrt očeta družino močno zaznamovala. Žal tudi starejši sin, brat Helene in Pavle, vojne ni preživel. Bil je namreč leta 1943 mobiliziran v nemško vojsko in proti koncu vojne ubit v letalskem napadu, pokopanje v Belgiji. Ko so partizani zavzeli Gorenjsko, so Arneževi vedeli, da se morajo umakniti. Umaknili so se vsi otroci, en sin in 3 hčerke.
Helena in Pavla sta bili takrat stari šele komaj 13 let, starejša sestra pa 24. Vendar pa se mama za umik na Koroško ni odločila. Bila je še preveč strta od smrti očeta in tudi želela si je poskrbeti za dom in pekarno. Tako je ostala sama, brez moža in otrok, prepuščena na milost in nemilost novim komunističnim oblastem. Ti so jo takoj, ko so prišli na oblast, takoj po koncu vojne aretirali in zaprli. Najprej je bila zaprta na Jesenicah, nato v Begunjah na Gorenjskem in nazadnje še v Šentvidu v Ljubljani, kjer pa je dočakala amnestijo avgusta 1945. Želela se je vrniti domov, ampak hiša je bila zaplenjena, tako da je bila primorana iti živeti k svoji mami Ani Rozman. Pekarno so tudi kasneje potem podržavili. Mama v bistvu je šele po smrti svoje mame Ane je Pavla potem leta 1957 odšla v Severno Ameriko k svojim otrokom. Kot sem že omenila, dekleta Helena, Pavla in Marija pa so se umaknile in to že v prvih dneh maja, že 7. maja zvečer so prišle v Celovec in pot nadaljevale proti Špitalu. Nekega kmeta so prosile, da bi prebivale pri njem. Spale so kar v hlevu, na senu, hrano pa so si služile z delom na polju. Brat Tone, ki je tudi prišel na Koroško in sicer stričevo družino, je nato zvedel, kje so sestre, in je odšel k njim in skupaj so junija 1945 odšli v taborišče v Špital, kjer so živeli do odhoda. V Severno Ameriko sta dvojčici prišli poleti 1949. Tako Helena kot Pavla sta se v Ameriki potem poročile s Slovencema, s katerimi sta se spoznali že v taborišču v Avstriji. Helenin mož je bil Srečko, je prav tako prihajal iz Jesenic, ker je bil tudi njegov oče odločen protikomunist, se je družina v strahu pred novo oblastjo po vojni umaknila na varno na Koroško. Z Koroškega so se potem leta 1949 odpravili v Argentino. Bodočo ženo Heleno je spoznal že v Špitalu, kot sem že povedala, in tudi v času, ko sta bivala na ločenih celinah, ona je bila v Ameriki, on je bil v Argentini, sta ohranila stike in sta si dopisovala. Potem sta se tudi najprej civilno poročila v Argentini, nato pa cerkveno še v Ameriki. Tako da potem so se jima tudi rodili 4 otroci in zdaj imajo tudi veliko že vnukov. Tudi Pavlin mož Ivan je bil po vojni begunec, rojen je bil leta 1930, otroška leta je preživel v Stični na Dolenjskem, ampak potem po italijanski kapitulaciji se je družina preselila v Ljubljano, kjer je Ivan hodil v gimnazijo. Maja 1945 pa se je celotna družina umaknila na Koroško. V taborišču je Ivan končal obrtno šolo, kar mu je tudi zelo pomagalo potem, kasneje v življenju, ko je po prihodu v Ameriko skupaj s prijatelji odprl podjetje za avtomobilsko in letalsko industrijo in tam je tudi postal uspešen podjetnik. Sestri Pavla in Helena sta ostali celo življenje zelo povezani. Zgradili sta si hišo blizu druga drugi in čeprav vpeti v novo ameriško okolje, sta obe družine močno navezani na slovensko skupnost in sta vanjo tudi zelo veliko prispevali.
V knjigi so predstavljene tudi druge zgodbe, in sicer zgodba Justine Lukančič-Fajfar, ki se je kot 17-letno dekle sama odpravila na pot v neznano. Zelo zanimivi so njeni opisi umika iz Slovenije in kaj vse je doživela na poti čez Ljubelj, kako je prišla čez reko Dravo do Beljaka in naprej v Videm. Ona je bila v številnih begunskih taboriščih v Italiji, zelo zanimivo piše, ona tako dobro reče, skozi smo se selili, ravno smo se malo navadili na eno begunsko taborišče, pa smo že morali ponovno kufre pokati in iti v neznano. Tako da je ko so šli preko italijanskih begunskih taborišč, so se morali velikokrat seliti in vedno na nek način začenjati na novo znova. Justina je potem po leti 1948 prispela v Argentino, kjer je pognala korenine in se vključila v slovensko skupnost. Justinini zgodbi potem sledi zgodba Mari Kosen Celestina, ki prihaja iz Amerike. Rodila pa se je leta 1930 v Dolu pri Ljubljani. Njen oče je bil zelo uspešen, doma so imeli mesarijo, bil je zelo podjeten. Med vojno so ga zaprli Nemci. Ko pa so ga spustili, so mu grozili še partizani. Ob koncu vojne je bil tudi na spisku za likvidacijo, zato družina ni imela druge možnosti, kot da je zbežala na avstrijsko Koroško. Za seboj so pustili vso imetje. Tudi Marin brat Lojze je bil skupaj z ostalimi domobranci vrnjen v Jugoslavijo in ubit v povojnih izvensodnih pobojih. Družina je živela v begunskem taborišču v Avstriji do leta 1949, ko so odšli v Združene države Amerike. Tam so z velikim trudom si ustvarili novo življenje. Potem sledi še zgodba Marije Tomažič-Lavriša, ki tudi prihaja iz Amerike. Ona je bila rojena leta 1920 v Ljubljani. Kot mlado dekle je bila zelo aktivna in bila je vključena v življenje župnije. In je tudi si upala izraziti svoje nestrinjanje glede revolucionarnega nasilja, zaradi česar je pač potem morala po vojni zbežati pred novo oblastjo. V domovini je zapustila očeta, mamo in mlajšega brata. Na pot je odšla sama s prijateljicami. Pot jo je vodila preko begunskih taborišč Vetrin, Pegec pri Lincu in Špital. Aprila 1950 je prišla v Minnesoto. Tam se je potem poročila z Antonom Lavrišo, ki je bil prav tako povojni begunec. Po poroki sta se pa preselila v Cleveland, kjer sta si ustvarila nov dom in družino. Marija je bila zelo aktivna in se je tudi vključila v slovensko skupnost v Clevelandu. Mogoče najbolj drugačno begunsko pot pa je imela Jožejka Debeljak-Žakelj. Ona je hčerka Vere Remec in Tineta Debeljaka. Tine Debeljak je znan slovenski literarni kritik, prevajalec, urednik in pesnik. Družina Debeljak je spadala v meščansko-intelektualni krog z močno katoliško tradicijo. Tudi Debeljakovi so bili maja 1945 soočeni z dilemo, kako naprej. Predvsem so se spraševali, kakšne posledice bo imel umik za njihovo družinsko skupnost. Splošno stanje je bilo napeto. V strahu pred komunizmom so se, kot smo že slišali, umikale tako vojaške enote kot civilisti. Ponekod so šli posamezniki, drugi so se umikali s celimi družinami.
Zaradi preteče nevarnosti in v želji po ohranitvi življenja se je oče Tine odločil, da zapusti dom. Jožejka, ki je bila najmlajša, je pa bila ravno takrat bolna in bi bila pot zanjo prenaporna pred tem. Zato se je mama odločila ostati v Sloveniji. Mama je ostala tako sama s 3 majhnimi otroki, najstarejši je imel 9 let. V pričujoči knjigi je zelo lepo opisano, s kakšnimi težavami in ovirami se je v povojnem času potem morala soočiti mama Vera. 10 let je družina živela ločeno. Šele leta 1954 je mama prišla z otroki v Argentino. Jožejko je 10 let ločenega življenja od očeta, umik iz rodnih krajev in izkušnja begunstva za zmeraj zaznamovalo. Zgodbe sem res samo na kratko orisala, vabljeni k branju celotne knjige. Pričevalke so nam res lahko v navdih. Njihove zgodbe so pretresljive, so težke, vendar je v njih mogoče prepoznati neuničljivo upanje, ki se napaja v globoki veri do Boga in ljubezni do domovine, zaradi česar so zmogle prenesti vse te preizkušnje in čeprav na tujem, na novo srečno zaživeti. Neži se iskreno zahvaljujem za res izčrpno izpoved oziroma izčrpno predstavitev knjige. In že ob nastajanju te knjige smo se avtorice večkrat spraševale, kaj pa se je dogajalo po tem. To se pravi, po odhodu iz Slovenije, po bivanju v begunskih taboriščih in po prihodu v nove dežele. In nekako ustavila se pri vprašanju, ali so znale te begunske zgodbe, te gospe, te mame, te žene predstaviti tudi svojim otrokom, jih prenesti na naslednje generacije in gotovo, da so določile tudi naslednji rod. Zdaj, po nekih podatkih grobih izven meja Republike Slovenije živi blizu 500 000 Slovencev oziroma pripadnikov slovenskega rodu. In nekateri od teh so se po letu 1990, ko se je Slovenija odprla demokraciji in ko je postala samostojna, so se nekateri začeli vračati nazaj. Med njimi jih imamo nekaj danes tukaj kot sogovornike, kot goste in jih bom zdaj kar povabila tukaj spredaj, da se nam pridružijo in lepo pozdravljam gospo Pavlo Kovač Škraba, kar izvolite se mi tukaj pridružiti. Bo šlo tukaj, da? Bo. Takole. Potem bi povabila zakonca Marjana in Joži Malovrh Gril, kar izvolita. Potem druga zakonca sta Tomaž in Monika Filipič Zupanc in pa Pavel Brula, ki ima pa ženo Andrejo, ampak je danes ni tukaj ne znam, ja ne? Ja. Skratka, vsem tukaj zbranim prav lep pozdrav. Mogoče prejdem na vprašanja, bi jih še čist nakratko predstavila v tem smislu, koliko časa so že v Sloveniji in pa kje danes bivajo. Gospa Pavla je v Sloveniji 7 let. Zanimivo, da sta pred njo prišla sem hčerka in sin, biva pa danes v Biljah pri Novi Gorici. Potem naprej Marjan in Joži sta v Sloveniji 5 let in pol. Tudi pri njima so prej prišli otroci, že približno 2 leti pred vama so bili tukaj. Bivata pa zdaj v Poljanah nad Škofjo Loko.
Prav blizu njima sta se pred 3 leti približno pridružila Monika in Tomaž, bivata v Leskovci nad Gorenjo vasjo, tudi z družino. Najmlajši in najbolj frišen, bom rekla, prišlek trenutno je pa Pablo, ki je pa med nami nekje od februarja letos in živi za Bežigradom tukaj v Ljubljani. To se pravi, da je kar ena pestra množica predstavnikov tistih, ki ste se vrnili. Zdaj pa mogoče, če se vseeno še delno ustavimo pri tem, kakšno je bilo vaše življenje pred prihodom v Slovenijo. To se pravi, vi ste vsi, razen Pavle, rojeni v Argentini in te begunske poti niste doživeli na svoji koži, Pavla jo je, pa mogoče ona nekaj več besed mogoče še o tem. In pa potem bi vas pa prosila, da vsak, mogoče kar po vrsti, takole, kot si sledimo v sedežnem redu, poveste, kaj ste počeli v Argentini, ali ste bili vključeni v slovensko skupnost, mogoče aktivno ali ne toliko aktivno, če ste bili, kaj vam je ta skupnost pomenila, skratka, nek utrinek vaše rodne domovine. Najprej pa prepuščam besedo Pavli. Dobro, jaz sem Pavla Škrava, tukaj sem že 7 let, kot ste rekla. Ja, v Argentini od 16 leta naprej sem bila v naši skupnosti vključena. Najprej v San Justo domu, pela sem pri zboru, nastopala, pa tako naprej. Potem sem se poročila in sem se preselila v Slomškov dom Ramos Mejia. Dobro, tam so se me rodili 3 otroci. Srečen zakon, nimam kaj več, lepo je bilo. Sem bila pa tudi povsod zraven. Sem bila pri Zvezi mater in žena kot predsednica, če lahko se pohvalim, mislim, da lahko, ne. Pri odboru Slomškovega doma, tako kot v San Justo, mladoletna. In v odboru sem bila tudi več let v Slomškovem domu, kot sem povedala, v šoli, slovenske šole, našo Slomškovo šolo, tudi sem bila pri odboru. Predsednica sem bila tudi Zveza mater in žena v Slomškovem domu in tudi sem sodelovala pri Zvezi mater in žena v centrali v Buenos Airesu z gospodo Boškovo. Dobro, ne vem, če mi je še kaj ušlo, da nisem povedala. Zadovoljna zelo, sem vesela, ponosna sama sebe, da sem toliko lahko sodelovala. In nazadnje, čist nazadnje, ko je Mici Malevašic Kasužo v San Justu prevzela predsedništvo, mi je rekla, da si bila pa že toliko let podpredsednica upokojencev v San Justu, da si pa lahko tudi ti predsednica upokojencev. Sem tudi vodila 3 leta Sveč upokojencev in tudi izlet, 15 let izlet naših upokojencev v Argentini. Tako da mislim, da sem kar dosti povedala, da koliko je, mislim, da je v redu, no, da nimam kaj več povedala. Mislim, da je življenje bilo res polno. Jaz bi pa tukaj, za razliko od ostalih, ki niste imeli begunske zgodbe, gospod Pavli, mogoče prosila še za kratek oris vaše družinske zgodbe. To se pravi, od kje ste prišli, kako je potekala vaša begunska pot in nekaj besed o starših. Dobro, jaz sem, tako sem povedala, sem rojena v Šentvidu nad Ljubljano, na Brodu, Tacnu, pod Šmarno goro, krasen kraj, zelo lepo. Moja rojstna hiša se vedno stoji, čeprav so takoj, ko so nas segnali, se vselili, kakšen teden po tistem, bomo rekli, čisto po domače, partici notri, to so nam povedali. Zakaj pa to? Ker moj oče je bil kočevski Nemc, čeprav imam kovač, ampak so kočevari, so bili Volksdeutscheri ali pa kočevski Nemci.
Moj oče je bil izučen tkalski mojster in se je preselil iz Kočevja v Šentvid. Tam, kjer je zdaj, recimo, tam, kjer se je naša hiša na Brodu, na Tacnu, je bila tam tovarna. Sta se ličen dom zazidala, morda se reče 10, 100 metrov, 200 metrov stran od te tovarne. Ker je bil moj oče kočevski Nemec, so ga imeli na piki, so nas prišli iskat, prvi mojega očeta, v mesecu juliju 45. po vojski, to mi je zelo hudo, po vojski, ker nismo imeli upravka čisto z nami zaradi tega, recimo nismo bili nič, samo to, zato ker je bil on te narodnosti. In je mojega očeta Julija po vojski, kot vedno govorim, odpeljali v Baragovo misionišče, ki so ga imeli kot zapor, ne? In moja mama, so prišli iskat ga, in moja mama 2 meseca ni vedela nič, kje je moj oče. Ja? Potem je zvedela, da je v Baragovo misionišču. To je bilo julija. Decembra pride pa po mene, mojo mamo, mojega brata, iskat in so nas glih tako priprli v Baragovo misionišču. Moja mama je rekla, ja, pa kako? Zakaj? Zato, ker ja, ven iz hiše. Prav kaj pa ne pa seboj vzamem? So ji pa rekli, kaj, se bo že jutri doma? Tako še danes čakamo tisti jutrišnji dan. Smo prišli v Baragovo semenišče, mama je vedela, da tam nekje je, temu zaporu, ali pa temu zavodu, ali pa temu Baragovo semenišču. In tam smo se mi dober, slučajno, jaz sem bila stara 5 let in pol, otroci smo se igrali, danes smo šla z vidom, smo šla pogledati, kje smo bili priprti, presenetljivo. In vidim, otroci smo se lahko v hodniku igrali se, ne? V hodniku. Starejše niso pustili ven iz sob. In kar naenkrat, ker kdo pozna ta zavod, je tako malo v boku, ne? In mi smo otroci igrali tam od zunaj in slišim, kako 4 gredo gor po hodniku, 2 vojaka, ali pa 2 človeka, ki je bil eden od tistih, ki je bil moj oče, pa še en drug, vzeli pa 2 vojaka iz metrolezem, ne. Jaz opije mata, jaz ga nisem videla 4 mesece. In mi dal vedeti si brado. Ko je moja mama slišala tisto, ko sem opila, jaz sem hotela steči k njemu. Moj oče ni nič videl mene, ni slišal, ker ni hotel. Me mama not v sobo potegne. In potem, po tistem kmalu, pride v našo sobo zvečer. Mama je videla, kako so tam dol zabijali te 4 osebe. Pride v našo sobo, prav, smo skupaj. Držite se, bomo šli skupaj, kamor imamo za jeti. To smo bili oče je bil od julija tam, do 4. januarja 46, mi smo bili pa od 18. decembra do 46. Tisto noč so nas pobrali na kamione in peljali do Šentilja. Zima, ne taka kot je zdaj, z bratom sva imela po snegu, smo hodili, do kolen sneg. Gor hrib, spodaj dolina. Še danes jih slišim, kot otroci smo jokali, starejši so jamrali, stokali. Še danes jih slišim, tišina, pa za nam šli z metrolezem v rokah, ne. Smo prišli pa na avstrijsko mejo, da so nas pa spustili.
Dele, 5 let pa pol stara, se ne spomnim, kako smo mi prišli do enega taborišča, ko so bili sami Judje notri, ne? Sami Judi, ne zato, ker ne bom poniževala Jude, to vem, da so bili judovskega narodnosti. Tam smo bili ne vem koliko časa, ker moj oče je znal perfektno nemško, se je zgovoril s tistim, ki je bil v taborišču. Potem smo šli pa iz taborišča, tudi ne vem povedati, smo šli pa iz tega taborišča, smo šli v Lichtenstein, iz Lichtensteina smo šli pa v Trafajah. Dobro, to je moja zgodba, 5 let in pol, 4 leta in pol, se reče, po taborišču. Z taborišča smo šli potem, so nas peljali v Genovo in tam iz ladjo v Argentino. To je bilo 16. februarja 1949, če se ne motim. Prijemo v Argentino, ker moj oče je bil, po špansko se reče, tisti, ki ste Argentinci, diseñador de telas, to se pravi tkanski mojster, ne. So ga pa poznali en gospod, ki se piše tukaj, ker je Argentincev, tukaj vmes, poznate Hellerja, je bil v tovarni v Villa Lugano, ga je prišel iskat v pristanišče. Kaj je rekel, ti si tudi tukaj? Ja, jaz tudi. Sem te prišel iskat, da boš prišel v tisto tovarno, kjer sem jaz. Prav, ja, ampak jaz imam družino. Je rekel, ni problema, imamo prostor za vas, za vse. A med tem časom v taborišču je bila moja mama noseča, se je tam mlajši brat rodil. In smo šli vsi trije otroci, ne, pa oče pa mama, živeti. Potem pa eni so ga poklicali, eni Slovenci so ustanovili eno tekstilno tovarno, so mojega očeta poklicali, ti, ki si sposoben za tkalskega mojstra, ne. Moja mama je rekla, ni treba, zdaj smo začeli šele živeti, pa tako. Moj oče je kupil mami stroj za šivati, tako bi vedel, da nam bo dolg časa živel. In parcelo pa sem pustil, Viža konstruktore. In to je bilo, sem rekla, 16. februarja. Po enem letu in pol, žali Bog, če lahko povem, vse večina že veste, ni mogel prestati, kar je nam komunizem naredil, in obdolžili so ga, zato ker je bil Nemc, zato ker je znal perfektno nemški jezik, prevajalec v Sloveniji, se je žel življenje pri 48 letih. Ja. Kakšni so rekli nam, mami, ni pomislil na otroke, ni pomislil na ženo. Veste kaj? Kar je vas mlajših, upam, da boste razumeli, kadar je človek obupan in vidi, da nima izhoda, jaz mu že zdavnaj odpustila. Potem, kakor sem povedala že, moja mama je bila zelo verna gospa, zelo verna ženska, zelo verna mama. Ona je bila šivilja doma po poklicu že in nas je skozi tisto, ko smo bili majhni, jaz sem bila stara 11 let, ki je oče umrl, moj brat 9, tam ali pa 3 leta. Mi otroci smo pomagali mami in moja mama je doma šivala dan in noč. In tudi jaz sem njej pomagala. Moj 2 brata isto, nimam kaj govoriti, je vse v redu. In verna ženska, verna, vsako nedeljo, ko imaš, sem pusto, sem začela pri zboru, pri mladinskih organizacijah, kakor sem že povedala. Dobro, to je moje življenje, oprostite, če sem bila preveč težka. Zdaj pa, če lahko nekaj preberem. Ja.
Dobro, se predstavim, ko že veste, kdo sem. Rojena sem v Šentvidu nad Ljubljano, Brod, Tacen, pod Šmarno goro. Sedaj živi v Biljah pri Novi Gorici. Za priti nazaj v Slovenijo. Ja. Mogoče bi pa predlagala, da tole kasneje povemo, ko bomo Dobro, govorili o ni problema. vračanju. Oprostite. Ne, Dobro. z veseljem. Hvala lepa, da ste me poslušali. No? Poslušali z velikim sočutjem. In mislim, da je prav, da smo gospe Pavli pustili nekaj več besed, da je tudi svojo zgodbo opisala. Zdaj bi pa prosila kar naprej Marjana, da pove nekaj o življenju v Argentini. Dober večer vsem. Sem Marjan Green, rojen v Buenos Airesu. Slovensko osnovno šolo, ko so bile sobotne, sem delal v našem domu v San Justo, ki je tudi Pavla hodila. Ja. Potem tam življenje teklo naprej, potem sem šel v misijonski zavod v Lanusu. In potem, ko sem vrnil, sem začel pri pevskem zboru, tudi v našem domu sodelovati. Tam smo se spoznali, moja najboljša polovica, pravim jaz zmeraj. In kaj drugega, sem bil dejaven v mladinski organizaciji, v katoliški akciji. Sva se poročila, potem sem bil v osnovni šoli, v bistvu v Beljandičevi šoli, kot predsednik odbora staršev, ko se nam hčerka šla v prvi razred ali v vrtce že tako, dokler je dala skoraj 9 let, nekako tako. Potem sem pa prevzel vodstvo, po dolgih letih sem bil tudi v glavnem odboru tega doma in od leta 15 do 19, da pridem v Slovenijo, ko smo se selili, sem predsedoval društvo. Tako da je bilo kar pestro, veliko obiskov in to se mi zdi, da nas je obogatilo. To je bilo veliko bogatstvo in to je bilo možnost nam dano, da smo se lahko odločili in da smo se lahko potem prišli v Slovenijo. Odločitev ni bila lahka, otroci so rekli, ati gremo v Slovenijo. V bistvu smo imeli možnost potovati v Slovenijo s pevskim zborom in otroci so rekli, ko bomo možnost, da grem v Slovenijo, so imeli možnost in so rekli, ostanejo, ne pridem nazaj. In potem se še tam mlad, tam malo pravimo mi, odločil, da tudi bi prišel v Slovenijo. In tako se bo pa ostala sama v Buenos Airesu in malo razmišljala. Čeprav jaz smo imeli možnost večkrat potovati, kot sem prej rekel, sem bil že 2 leta, 2004 v Sloveniji, da bi imel možnost, če bi se že takrat preselili, samo kada ni. Tako da mi imamo to filozofijo, če ti ni dano, boš ne siliti, ker to ni. In to je nam rade. Velika hvala, Marjan. Pa mogoče še Joži, tudi tvoja aktivnost v okviru slovenske skupnosti in tudi sicer. Dobar, jaz izhajam iz družine, ki je bil že vsega začetka moj oče zelo dejaven v skupnosti. Je bil eden med tistimi, ki so tudi bil v gradbenem odboru za dom graditi, tako da smo bili stalno nekako vpleteni v tem. Praktično mi smo rasli, rečemo, z Atikom na sliki, kar veliko krat je on več časa tudi po svetu v tem društvu. Čeprav mi smo včasih je nam res pomankalo, ampak dobro, smo rekli, Bog že ve zakaj, ne. Ampak je bil pa zmeri prisoten, tako lahko rečem. Izhajam iz družine, ki smo 5 otrok, jaz sem ta srednja. Primanjkalo nam ni nikdar nič, tako da smo v skromnih stvareh doživljali otroštvo. Smo bili pa v takem naselju, ki nas bilo kar dosti Slovencev skupaj, tako da konec tedna smo se vsi dobili. Mi smo rekli kvadri so bili to zemlje 100x100 naokrog in dobro, to smo se otroci spodili z enega konca drugega. Seveda vse po slovensko, ne. To je bilo vse za naše
prijatelje ali pa sosede nekako čudno, da smo mi otroci slovensko govorili, ne pa špansko. Ne. Večina nas smo argentinske šole začeli v slovenščini, ker smo znali, smo itak že en let prej slovensko šolo začeli, sobotne šole, tako kot je Marjan prej omenil. Tam smo se učili abecede, pa črke, pa enostavne stvari, ampak v argentinsko šolo smo pa prišli, da smo že znali vse črke, pa govoriti pa ne. Tako da učiteljice so kar malo debel gledali, dokler naši starši niso povedali. To je bilo naše otroštvo, čist nedolžno, lepo smo se imeli. Poleg tega, da so se, poleg naših družin, ki smo se srečavali tudi po domovih, mi smo skupaj s tem domovi rasli. Mi smo videli, kako se ta prvi kamen nastal, kako je potem danes, če gledamo nazaj, kako je vse ta društva zraslo na veliko in koliko stvari so se dogajale. Srednjo šolo sem tudi v srednjošolski tečaj hodila, tako kot velikrat maturanti pridejo vsako leto tukaj sam, to je tukaj, jaz nismo hodili v Slovenijo takrat, takrat smo imeli naše zaključne, naše abiturienti smo hodili v Bariloče, to je bilo nekak kraj, kjer je zelo podoben Sloveniji, tako da smo malo že uživali to lepoto, čeprav navdih v Sloveniji smo pa doma dobili, ne? Isto dušo, ki so nam dali starši, mi jo nosimo še zmeraj v srcih in je tista pripadnost, ki čutimo Slovenijo. Ne? Za nas je bila Slovenija druga domovina, ne? Naše življenje je bilo zmeraj nekako razdvoljeno. Čez dan si v argentinski šoli, popoldne, nekako proti večeru je bila pa vsa slovenska dejavnost. Tako da jaz sem že v mladih letih, s 15 letom sem tudi začela že v osnovni šoli pomagati, v Balantičovi šoli. Najprej sem bila v 2 leti imela prvi razred, potem sem pa prevzela vrtec, ko sem tam bila 10 let. Potem sem se pa poročila, ker sva se mi dva spoznala in dobro, kar je bilo dejavno, pedagoška dejavnost, se je tam malo zaključila, je bilo pa nadaljevanje doma. Medtem pa dobro, je bil pa pevski zbor, s 15 letem smo vstopili, vsaj dekleta smo vstopili v pevski zbor, pa folklora, pa po kakšnih igrah, tako da zmeri smo imeli vpleteno slovenska skupnost v našem življenju. To je bilo del nas. Brez slovenske skupnosti takrat si nisi predstavljal, ne. Potem, ko smo se poročila, so otroci prišli in je bilo pa že spet druga faza, ne, Marjan je bil kot predsednik, jaz pa sem sodelovala v tistem, kar sem lahko. Dolgo se otroci niso šole skončali, sem se ponovno potem vstopila v pevski zbor, ker sem en čas prekinila. Smo imeli pa tudi potem možnost, da smo s pevskim zborom tudi sem prišli, ker to je nas, vse skupaj nekako nas to obogatilo, ne. Si vedel, da nisi prišel v truje kraje, ker si doma že slišal, ata je Šentjoš, ta bil doma, mami iz Polkovega Gradca približno. Je vse danes je bolj pomembno, ker mi dva na drugi strani hriba živiva, v Poljanah. In nekako šele zdaj se razume, ko sta ona dva opisovala, kako so hodili, ne, iz enega kraja od drugega, danes mi še večji pomen to, da rečem, hodim po teh, ki so moji predniki. Ne. Lepo. Pa da slišimo Moniko. Dobro večer. Dobro večer. Ja, jaz pa to tako bi rekla, da ne poznam drugega življenja, ker ne bi bil v slovenskem duhu. Ne? Doma so to tata pa mama, rojena v Sloveniji, imam še 4 sestre in jaz sem najmlajša skupaj s dvojčico. Tako da vedno smo hodile za sestram, one so bile tudi vključene v slovenskem domu, tako da nismo bilo tako naravno, da smo tudi tako naprej hodili. Ne? V soboto v slovensko šolo, v nedeljo k slovenski maši. To je bilo vsak dan, vsak konc teden v mojem življenju, to je bilo tako lepo sprijeto. Potem pa to tako v druščini smo se z sorodniki srečavali, ne, vedno je bilo slovenska beseda, slovenske pesmi, slovenske igre in to sem tako res čutila v srcu, da sem Slovenka. Ne. V šoli smo pravili, da znamo drug jezik, vsi so čudno gledali, da je res čuden jezik.
Pa tam so bili pa ponosni, ne, vem, da zmeraj so poslušali slovensko abecedo, vedno smo mogli ponavljati tiste č. To mi je bilo zelo nekaj posebnega, ne. Nam je bilo pa tako nekaj naravnega, da znamo dva jezika, ne. Zdaj, po tolikih letih se res hvaležna našim staršem, starim staršem, ne, da so nas vodili, da moramo slovensko doma govoriti, ne. Tako v druščini pa s prijatelji, malo uhajal jezik špansko, ne. Ampak naši starši so nas vedno spomnili, ne, da smo Slovenci, da nismo samo doma govorili, ampak tako, da smo skušali čim več pa tako tudi drugod slovensko besedo pokazati. Vključila sem v slovensko šolo, sem hodila v Balandičevo, sem Husto, potem smo v srednjošolski tečaj šli tudi naprej. Jaz sem bila kot prva skupina, ki smo se vrnili, ko smo končali srednjošolski tečaj v Slovenijo. To je bilo tudi nekaj res presenetljivo, malo smo tako sanjali, ker smo bili mladi pa korajžni. Dobro, leta 1991 smo prva skupina teh abiturientov lahko spoznala Slovenijo. To je bilo tudi tako čuden čas, ampak dobro, smo res ustrajali, pa starši tudi so nam pomagali, da smo lahko spoznali Slovenijo, ne. To let, ki smo poslušali, pa gledali, pa brali, pa se učili, kako je lepa Slovenija, kakšno zgodovino ima, da smo pa lahko kot 18-letniki res to zemljo, lepo zemljo spoznali. Tako, potem sem se vključila tudi v slovensko šolo, sem bila tudi učiteljica otroškega vrtca, sem hodila med tednom v pevskem zboru, sodelovala pri vseh prireditvah, kar je v domu. Zbor, čital, pa pri mladini, to se pravi tako kar po vrsti, da moraš vse to upeljati, ampak res z veseljem pa s ponosom, da lahko gledam nazaj. Sem bila tudi predsednica mladine, tako da smo imeli konec tedna vedno zapleteno, ne, se vedno spomnim, mama z me pravila, kdaj bo ponedeljek, da bo vsega tega konec. Ampak tako bi rekla, da res kar pesno program, ampak tako nas je pa, smo pa rasli v tem, pa se res lepo se imeli, ne samo, da je bilo res naporno, ampak smo res, in tako sem pa spoznala moža, ker smo se to tako po drugih domovih tudi večkrat hodili, obiskovali, ne, da je mladinski dnevi, obletnica, to nas je združilo, ne, v soboto zvečer, v nedeljo, nismo šli drugam, nismo tako po mestu hodili, ne, smo zmeraj po domovih, ne, tam so starši bili mirni, pa so vedeli, da smo v dobri, zdravi družbi, ne. Tako da res, to smo tudi se res lepo imeli in bom samo še malo dodala. To je bilo prvo obisk Slovenije, drugi obisk, ali najbolj tako pomemben, bi rekla tretji obisk, je bilo pa z očetom, ne, oče je bil že takrat vdovc, ne, mama je zgodaj umrla in sem imela možnost, da sem z očetom obiskala spet Slovenijo. Jaz sem bila že tretjič v Sloveniji, a ta je pa prvič pa šel nazaj po 51 letih. Takrat je prišel Janez Pavel II prvič v Slovenijo, tako jaz tudi grem, ali te spremljam, pa sem slikala zraven vse te, ko je prišel spet nazaj v domačo vas, vse dobro spomnil, katera hiša, kdo je tukaj živel. In tako z veseljem, ne, tako res lepo je vse to doživljal, jaz pa zraven pa to vse tako upisala v srce, ker je bilo res nekaj pomembnega, ne, da je lahko ata po 51 letih spet nazaj prišel. Tako da Slovenijo imamo zmeraj, ne, smo že od malih let v srcu nosimo in sem res ponosna, da sem Slovenka. In zdaj pa tukaj, bomo pa še naprej. Monika, hvala, pa še Tomaž. Dobro večer, jaz sem Tomaž Filipič, tudi rojen v Buenos Airesu. Tudi sem bil aktiven član slovenske skupnosti v Argentini, sodeloval v San Martinu, to je druga okolica, ne samo Husto kot oni, ampak malo daleč stran. Zmeraj sem bil aktiven, sem v domu
že pri mladini, pri šoli, bil predsednik šole, pri mladini tudi bil predsednik, v domu, kot odbornik sem bil dolg let, pri slovenskih mašah sem tudi, ata je bil zmeraj mežnar, sem tudi mu pomagal, pa še vedno brat tudi, ki še v Argentin zdaj, imam še 2 brata tam, eden je tudi za mežnarja tam in dobro, zmeraj smo skrbeli, slovenska maša bila urejena, pa dobro, vse zrihtam, da je duhovnik prišel pa mašoval. Podobno, kot so vsi povedali, šolo sem obiskoval, pa Rožmanova šola je bila, poleg vse, kar so omenili, podobno, pa dejavnosti se smo zmeraj vključili, pa to, ne. Tako, na kratko, ker so že podobno povedali vsi. Hvala pa, da poslušamo še Pavla. Izvoli. Dobro, hvala, dober večer. Da ne bom ponavljal, se mi zdi pa meni tudi pomembno morda, da to zgodovino, ki imamo mi, da moramo biti morda ponosni na to, kar so naši starši ali pa stari starši naredili, ko so šli iz Slovenije v Argentino in so tam naredili nekaj, ki je težko včasih razumeti. Ne vem, vsi smo hodili po domovih, vsi smo bili prisotni konec tedna, vsak pri zborih, pri mladinskih organizacijah pa to. In se mi zdi, da ključne zadeve so te, da je bilo vse narejeno z ljubeznijo, ne z maščevanjem, če ne da so prišli in so bili zadovoljni in veseli, da je argentinski narod jih sprejel in da so tam lahko gradili naprej to slovensko kulturo. In pri tem te 3 stebre, ki držijo slovensko skupnost v Argentini, ki je vera, šola pa druženje po domovih, se je to tekom teh 70 letih ohranilo naprej iz enega roda do drugega, z boljšo ali slabšo slovenščino, ampak pravim v tem duhu, da se čutimo vsi kot Slovenci. In se mi zdi, da so te stvari ključne glede tega, glede tudi zakaj so oni prišli tja, kaj so vse tam zgradili in zakaj je morda za nas tako lahko priti nazaj. Ker se človek morda užival v slovensko skupnost v Argentini in smo bili morda tako naučeni, da smo spadali eni kulturi, ki je bila morda različna, ne morda, je bila različna od tej, kjer smo mi živeli. Zato je morda za nas, ki prihajamo iz Argentine ali iz drugih krajev in smo bili rojeni in smo bili v tej kulturi izučeni, tako lahko prideti sem živeti v Slovenijo ali pa kar drugam. Smo bili čisto drugačno učeni kot pa. Tako da se mi zdi, da je to bilo pomembno in se mi zdi, da je tudi zelo pomembno to, da nasplošno vsi te, ki so prišli iz Slovenije in po takih čudnih in težkih razmerah, so nasplošno bili veseli ljudje potem. So z veseljem naprej delali, naprej živeli in bili vedno zadovoljni za to, da so se lahko rešili in bili naprej del njihove skupnosti. In se mi zdi, da pri tem je veliko za naučiti se. Ja, zelo lepo povedano. Zdaj pa, kakor smo vas poslušali, vsi aktivni, vsi delujoči, pa kljub vsemu je prišel nek odločilni trenutek, da ste se odločili, da pridete, prej smo se pogovarjali, nekateri ne nazaj v Slovenijo, seveda, ker ste bile v Argentini rojeni, pa kljub vsemu mi vas imamo za Slovence in včasih tudi rečemo, da ste se vrnili. Kaj je bil nagib k tej vrnitvi, kdaj je bila ta odločitev, ali je dolgo časa zorela in pa mogoče, kaj je bilo tisto, kar ste v Argentini najtežje pustili? Kaj ćemo odgovoriti? Glejte, jaz odločila sem se, to je bilo moje samostojno odločitev, jaz sem se želela vedno vrniti nazaj v Slovenijo. Meni, oprostite, ker ste Argentinci, meni dolg čas po Argentini. Če me kakšno vpraša, skupnost kot taka, ne bi bilo, ko sem bila skozi vključena. Sem pa vesela, da sem v Sloveniji, ker sem dosegla tisto, kar sem se nekdaj želela, že od majhnega skozi.
In sem zelo vesela, da sem v Sloveniji. Sprejeli so me lepo, zato sem še bolj zadovoljna. In nimam besed. Mi je dolgčas po Argentini? Ne vem. Mi je dolgčas po prijateljstvu? Ne vem, ker imam tukaj vse. Pa moji so prijatelji tam, so prijatelji tukaj, Argentina pa Slovenija. Meni je vse eno. Moja želja, kot sem že povedala, vrniti se v mojo domovino, tam, kjer sem se jaz rodila. To pa ja. Nimam besed, ne vem, kaj bi še rekla. Lepo povedano, pa da slišimo Marjana in Joži. Kaj se vem, mi prvič smo imeli možnost priti v Slovenijo, je bilo 92. In takrat mi je teta od Joži vprašala po Horacu, a bi prišla v Slovenijo živeti. In takrat sem rekel, to sploh ne. Dobro, leta 2004 sem že razmišljal, da se bi preselil. Zakaj pa kako? Ne, tako. Situacija morda ekonomična, v Argentini, varnost, take stvari, marsikaj tega. Ampak nam je pa držala naprej slovenska skupnost, recimo, ne? Ker smo bili aktivni tam. Ampak odločitev je pa bilo zelo potem enostavno, ko so se otroci odločili, da pridejo sem, so pa rekla, dobro, greva so začela. Ko sem mami povedal to, sem mami rekel, mami, grem v Slovenijo živeti. Ona, v bistvu, mama je že vedela, da so otroci drugi. Pa mu tako rekla, ja, sicer sem navajena, da imam otroke raztreseno po celem svetu, tako. Govorim takole, ker imam sestro, ki je rodovnica, je v misionis proti Braziliji, imam brata, ki je dol na jugu, proti Patagoniji, tudi poročen Slovenko, in pa imam sestro, ki živi tam okoli nas, in da pred kratkom, pred 2 letoma, ne, 2 leti se pa tudi ta moj brat preselil v družino, spet otrok, tako da se pa pogreša slovenska skupnost. Vse od moje strani. Če me vprašate Argentina kot Argentina, ne, je lepa Argentina. Ampak ne pogrešam tako. Ampak skupnost, ja. In pa prijatelji v tem smislu, danes tem imate naprave, kjer človek lahko komod govori po telefončku, pa se vidi, to je veliko mogoče, da ta razdalja ni tako daleč, recimo, ne. Pa pokliče se, slišiš, tako. Ampak pogrešam pa slovensko skupnost, ja, tisto. Jaz ne bom veliko več dodala to, kar je že Marjan povedal, ne, ampak v mojem slučaju je bilo malo drugače. Preden sva se odločila priti v Slovenijo, je bilo 4 leta, ko je ati umrl, in moji mami tisti čas, ko sva se mi dva odločila, je bila pa hudo bolna. Tako da takrat je bilo malo težko. Pa nam doma niso bili zelo zadovoljni s to odločitvijo, ampak je pa tako, ne, ko je zakon, oba vlečeta za isti voz, ne, če ne bi bilo malo težko. Tako da meni je bilo malo težje se odločiti takrat, ne, ko sem rekla, grem pa ne vem, če bom drug let prišla, kako bo mami. Ampak dobro, pa smo se malo sva zmolila. Jaz mislim, da sva prišla po Božji volji. Ker so se vse stvari začele tako vrteti, ko sva mogla, mi dva sva imela domačo firmo, tako da je bilo treba tisto zaprti in nisva vedela kako in kaj. In preden da sva se odločala, sva zmeri 9-dnevnico molila. Ko se je 9-dnevnica zaključila, so se vrata začela odpirati. In to ni bilo enkrat, če ne bilo večkrat. In dobro, jaz sem to vzela kot ena Božja pomoč, ne, in takrat sem se malo lažje odločila, ne. Žal, potem med korono je tudi mami umrla, potem tisto mi je bilo pa hudo, ne, ker se nismo mogli osebno nekako posloviti, ampak smo se pa že takrat, ko sem se poslovila, sem se objela, pa sem rekla, mami, nasvidenje, se nisva rekla nikdar adijo, ne, tako kar rečemo. Nasvidenje, ker zame to pomeni, jutri se vidiva, ne.
Vem pa, da je mami občutila to, ne? In da je bilo nama je bilo hudo reči se z Bogom. In dobro, imamo še zmeraj v lepem spomenu, vsakič, da za vse svete smo rožco poslali, tako da ja, smo zelo tudi v stiku z domačim in to mene tudi gor drži. In vem, da je bila prava odločitev, že zaradi otrok in da smo skupaj, ne? Mislim, da družina mora biti skupaj. Jaz sem rekla, Bog ve, če so otroci tukaj družino ustvarijo, kdaj bom jaz lahko moje vnuke videla. Situacija realna, ekonomska situacija v Argentini ni dobra, tam nihamo, vsi poznamo, kaj še je tam. Tako da sem rekla, a bom jaz moje vnuke oddaleč gledala. Pa so tisto bilo pa neki spodbude, da tudi je bilo malo lažje se odločiti. Ja, ker Monika. Oba. Velja. Jaz leta 92 sem bil prvič na obisk tukaj v Sloveniji pri stricu pa pri sorodnikom. Ker sem šel nazaj, bi lahko tudi tle vstal, sem me ponudili in zmeraj sem želel priti nazaj. Dobro, pol med pandemijo, med COVID, je pa tudi v Argentini tako nastala, tako slab položaj bil, šole so bili samo 2 tedna, bilo vse zaprt, kar se tiče delo, si tudi vse zapeljali počas pa to. In dobro, takrat sem začel malo premišljati, kaj če bi se pa preselili v Slovenijo. Stike sem smel, jaz imam še sestrične pa bratrance tle. Potem sem pa začel malo poklicati pa pogovarjati, kako bi bilo, če si bi preselil. Sem rekel, dobro, če si za to, bomo že mi te pomagali, pa so skočili takoj na pomoč, pa dobro. Kaj? Smo dobili stanovanje, začasno smo v župnišču v Leskovcu, tam tudi pomagamo, pa skrbimo, ne. Kaj? Pa sem tudi mešnar tam, ne. Pa skupaj, ne. Dobro, odločitev je bila, smo pol februarja meseca smo se pa podali, tudi zatekali Bogu pa Mariji, da je Božja pomoč tudi pri nas bila, dobro. In dobro, pa smo prišli, ne, z družino. Je pa še moj vidik, to se pravi, ali ne bomo malo resno misliti, tako da se jaz, to sploh se ne more to upeljati. Zanimivo je pa, da so bili otroci, ne, so bili stari 12, 15, 19 let, so rekli, ja, moramo jeti. Tako da smo se tudi en večer grdo pogledali, če je res, jaz pa pravljala ne. Ampak dobro, edina rešitev je bila, ne, se zateči k Bogu in Mariji, da nas pokažejo pot. Res, Tomaž je sam služil, jaz sem bila bolj doma. Stanje se je vedno kazalo, da bo slabo, otroci so šli samo 2 tedna v šolo, pa so bili celo leto doma. In to smo rekli, to za otroke, to ni dobro, ne. Kazali mi, da ni se, da bo kaj boljš. Tako da smo pa rekli, dobro, bomo pa, če bo Tomaž prijel, jaz bom pa pol za njim hodila in z Božjo pomočjo se bo vse lahko rešilo, ne. To se pravi, smo tudi prišli na duhovnika, prosili na svet in tako smo slišali, da dobro, če je korajža, ne, in Božja volja, to moramo kar upeljati. Tako da smo rekli, dobro, bomo videli, kako bo to šlo, če se bodo otroci uživeli, ne, ker pravzaprav smo šli zaradi njih, ne, da bi oni imeli lepšo prihodnost in dobro, vse se je kazalo, da bo, ne, otroci so bili zelo lepo sprijeti v šoli, tako da to nas je res spodbudilo, da ne bo tako težko, ne, otroci so radi hodili, pa še vedno radi hodijo v šolo, so se tudi tako vključili, tako da je bilo kar lahko, ne, mi pa dobro, imamo še to župnišče, pa cerkev na skrbi, ki je tudi lepa naloga, ne, tako da prej Tomaž rekel, oče je tudi prišel sam v Argentino, ne, in tudi v župnišču živel sam in je mežnaril, zdaj imamo pa tudi isto pot, ne, da pa tudi Tomaž, ne, v župnišču imamo to lepo nalogo, da tako pomagamo duhovnikom, kar se da, pa dobro, tako gre čas,
hiter naprej, kar preveč hiter. Ampak dobro, tako bi rekli, nič dosti ne pogrešamo, ker je Argentina, ja, družina, ne, imam 4 sestre, nečake, nečakinja. In tam jih samo vabimo, nekaj pridejo ali na obisk, tako da jih lepo sprejemamo, pa da lahko skupaj občudujemo, pa hodimo krog, ne, pa je lepo, da se tudi lepo imamo, ne. Tomaž ima pa še mamo doma, bo do 90 let stara, se tudi tako je kar zdrava, vesela, korajšna, tudi lepo, tako da upamo, da se bomo še kdaj srečali. Gotovo, če ne tukaj pa tam. Tako da dobro, se tudi po spletu ne kličemo, gledamo, pa se pogovarjamo, da se tudi krajšamo čas. Ampak dobro, Slovenija je pa zelo lepa, da nas kar pritegne, da kar moramo ostati še malo. Pavel. No, nisem prišel februarja, tako da jaz pogrešam asado. Ja. Asado pa dober vin si zmerjam pogrešam, ampak ne asado kot tak, ampak prav morda, kaj to pomeni za nas, ki je to druženje, je biti v petkah, ne vem, v domu ali s prijatelji, pa ne samo Slovenci, če ne tudi prijatelji, ki ima človek v Argentini. To se pogreša, ampak se mi zdi, da to vsaka oseba pogreša, ki gre iz enega kraja, ki živi 50 ali 55 let. Tako da to se mi zdi najtežje. Je pa morda za nas lahko, ker imamo pa tukaj družino. Imam brata z družino, pa poznane, pa skušamo delati morda podobne stvari, ki smo delali tam, se družili. Je pa to, se mi zdi, da pandemija je veliko naredila na celem svetu, da se je kar nekaj spremenil. Jaz, ne vem, 5 let nazaj, 6 let nazaj sploh se ne bi predstavljal, da bom kdaj šel iz Argentine, ne da bom živel v Sloveniji, če ne da bi šel iz Argentine. Ni bila na možnost tam 10 let nazaj. Potem so se pa stvari tako dali, da, ne vem, mama je umrla, pol brat je tudi šel, je umrla ena sestra, ata pa mama od Andreje so tudi tam umrli, tako da kar naenkrat pandemija, vse te stvari se kar nekaj od spodaj bilo, da smo začeli gledati malo drugače, pa tudi otroci so rastali, en se poročil, drugi so šli na kakšno drugo stvari in človek reče, dobro, kaj pa lahko zdaj naredimo, da ne bomo, ne vem, da bomo znova bili 10 let mlajši kot pa prej. Tako da to je tudi en izziv, je pa težko, človek mora priti v en kraj, kjer čeprav je vse lepo, ali kar je, ampak se pa treba prilagoditi, je treba se znova naučiti, znova te nove stike narediti in dobro. Potem jaz sem ravno prišel v februarja, tako da je morda malo težji kot drugi, ki ste že malo več časa, ampak smo zadovoljni. Sej, mogoče še zadnji del, na katerega ste delno že odgovorili, zanima me, koliko vas je okolje sprejelo, recimo, koliko lahko tudi zdaj v tem novem okolju, kamor ste se preselili, uresničujete svoje talente, se čutite del družbe, kaj vam nekako to pomeni, mogoče še tole čisto na kratko. Jaz nisem imel, kot družina nismo imeli problemov, jaz, poleg mene sem prišel z Andrejo, z mojo ženo, ki je Argentinka, in s sinom, in nismo imeli težav. Mi smo tukaj skupaj s bratom, pa z enim prijateljem nastavili blizu hiše, kjer je ona živela, kavarno. To da ste vsi lepo vabljeni. Kavarno Momentos, imamo slančičarno, pa dobro vino, argentinsko. Nimamo sado še, ampak Empanade pa se morate potruditi, Ne, mislim, da je morda bi lahko, ne Slovenija, ampak morda mi, ki smo tukaj, ali tisti, ki so prej prišli, da bi lahko kaj naredili za te osebe, ki prihajajo sem, s kakšnimi nasveti, da bi morda olajšali ta prestop od enega kraja na drugega, ker je morda težko razumeti vse reči, ki človek potrebuje tukaj. Čeprav mi nismo imeli težav, ampak vidim, naprimer, danes smo ravno govorili o kakšnih družinah, ki morda, ko pridejo sem, ali niso dobro raziskali kaj in kako se vključiti v skupnost, ali ne vem, če pridejo s tam malimi otroci, kaj narediti, kako narediti. Se mi zdi, da to je veliko pomembno, če
če bi skupnost kot tak ali če bi posameznik kot taki lahko kaj povedali glede tega, kako se vključiti, kaj je treba narediti, ne vem. To se pravi, tisti, ki se vračate, ali se družite skupaj bolj družinsko, rodbinsko, ali se tudi ti med seboj kaj dobivate, pa si izmenjujete te izkušnje? Ne vem, mi nasplošno družinsko, pa prijateljsko, ampak to pa potem odvisi od vsega. Tukaj v Sloveniji sem jaz tudi malo že spraševal in to, in te, ki prihajamo iz Argentine, so tudi čist posebni, ker je veliko takih, ki pridejo iz Argentine, ki niso iz slovenske argentinske skupnosti in oni se družijo, ker so Argentinci, ki prihajajo v Slovenijo. Mi pa, ko se čutimo Slovenci, ki prihajamo iz Argentine, pa nimamo tega kot en namen, da bi se družili mi skupaj, ker se mi zdi, da tam je ena razlika. In zato nas tudi drugače gledajo tukaj, te, ki prihajajo iz Argentine, ki niso Slovenci, pravi, vi se ne družite, ker bi, ali ne potrebujete, ali pa nočete. Je tako nas gledajo morda tukaj slovenski, Argentinci, ki niso Slovenci. Ampak dobro, to je tako, ker je tako. Ja. Lahko, kar vidim? Nas so lepo sprejeli, tam, kad živimo v Leskovci na vas, so nas lepo sprejeli, nimamo nobenih težav, sosedi ali pa vaščani so zelo dobri ljudje, čist preprost, so res, še danes so hvaležni, da smo mi, začetka so mislili, kje so te Argentinci, pa so vsi črni, pa to so pa nas videli, polti, ki so bolj temni mogoče v Argentinku, pa so pa nas videli, pa znate slovensko, pa otroc, pa kako lepo, pa to, pa pojete parmaž, pa znate pesmi, so se kar razočarali, ne razočarali, razveselili, otroci tudi niso doben problem v šoli, so jih lepo sprejeli, učitelji, sošolci, so kome čakali, da pridejo, pa da so znali slovensko, so takoj se lahko pogovarjali. Res, hvaležni smo, da so tako nam lepo sprejeli. Res, da imamo kaj se pritoževati, tako. Pa družina, ne? Pa družina tudi. Družinam so tudi res. Imam tudi bliz, bratranci pa sestrične so bliz druge vasi. In so smeno pripravljeni pomagati pa to. Tako, ne kot država, smo se posvetovali z družino, s prijatelji, smo tudi Marjana kdaj poklicali iz Argentine, tako da smo vedeli, da so že družine tukaj, mogoče je bilo za nas lažje, ker smo vedeli, kaj bo treba. Zato mogoče kot država nismo toliko čutili, da smo dobrodošli, ampak dobro, tako z družino pa jasno lahko vedeli, da nam bodo pomagali, kar bo treba, posebno sestrične, da tako je že prvi naslednji dan, da smo že uredili vse, kar je dokumentacije, to je tako bilo koristno. Tako bi rekli, zelo lepo, pa vasi tudi je Mečka vas, smo na 800 metrov na višini pod Blegošom, mogoče to pozna, pa je že bil. In res tako okolje, pravimo, vedno smo živeli v slovenskem duhu, zdaj smo jo pa še polepšali, tako da gledamo čez okno samo in to nas še vedno preseneča na Slovenija. Lepo. Dobro, jaz pa pravim, da smo v najlepši dolini, kar jih v Sloveniji, Poljanska dolina. Res, da smo tam se naselili, je pa res čudež, pravim jaz. To je rodni kraj od stare mame, pod Stargat od Marjana. Otroci so se tam najprej naselili v Hotole. Tam so najbližji, sin je dobil v Škofji Loki del, in ščerka pa prav v Poljanah. In takrat so iskali stanovanje, lih prav šefica od naše ščer, od Marjane, pravi, jaz imam novo stanovanje, smo li kar pobili, prid pogledati, če ti všeč. In tako se je začela naša zgodba v Poljanah. So se otroci prenaselili, ko pridava iz Marjana, ki je na obisk, ker je bilo že eno leto, odkar jih nismo nič videli, samo tako po telefončku smo se gledali, pa slišal se, ko Marjan ne moramo jeti, saj za praznik, za veliko noč moramo jeti otroke pogledati.
In res, kadar ko sedi doma pred mizo, pa prazniki so prazni. Ne, čeprav si imel domače, ampak tvoje gnezdo je prazno, ne, otrok ni bilo in takrat se reka nagreva. Jaz smo šli potem, oni so šli 17. 2018 prideva mi dva na obisk za Veliko noč in tam se je pa zgodba začela pravzaprav za naju dva razvijati. Ko prideva nazaj iz teh dopustov, Tomaž sin kliče, a ti tista nepremičnina se nekaj premika, nekaj so ime zamenjali in dobro, iz tistem je potem nastala naša hiša, tisto smo potem kupili. Res, odkar sva mi dva tam v Poljanah, ljudje so nam... Začetka je bilo malo težko, zato ker nisi vedel, na katero stran je in tako, ki nam skočil na pomoč, bil župnik Stržaj, gospod Stržaj. Isto zgodbo pa Marjan povedal, kako ga je malo nahecal, ki je prišel na obisk. In dobro, ko sva mi dva prišla v Hmaš, mi dva imamo cerkev zelo blizu, pridemo v cerkev in gledamo, to vse mrgoli. Seveda, to je bila klop, pa gledaš takole nadol, sami otroci, po 4-5 otrok na družini. Sem rekla, Marjan, kam sva prišla? In vidiš talente, ki so oni zvujali, ga jaz v skupnosti smo komaj čakali, da bo še nastop in koga boš ti nekako angažiral, da bo to, da bo za to igral ali pa za drugo nastopil. In tukaj sem rekla, maj naravne talente, sem rekla, Marjan, to je nadaljevanje našega doma Sankusta. In sva se koji našla tam. Ne? In naslednjo leto, žal, ko je korona začela, to je bilo kar precej mrtvo povsod, je bilo pa to, da naš župnik je rekel, pridite Hmaš, mi smo med korono zmeri pošla, ker so bile tiste celice, tako da sva bila zmeri z našo družino pri Maši. Tako lahko rečem, to je bil velik blagoslov. Po koroni smo se pa takoj vključili v pevski zbor, cerkveni pevski zbor. So tudi nas zelo lepo sprejeli. Pa smo en čas še hodili v Škofjo Loko, kajmo zboru, to je Ljubnik bil in po koroni se je tisto nekako rešlo, tako da sem pa pol jaz sem se začela v varstvu pomagati po cerkvijo, tako sem bila tam 3 leta, tako da smo bili, on je del takoj tu dobo, tako da mi smo se kar lepo vključili in zdaj je zelo živa fara. Imamo gospoda monsenjorja Pluta, z njim imamo pa živ žal. Kaj bi dodal? Kar se tiče nepremičnine, ko smo bili, kako pravi Joži, na obisk naših otrok za Veliko noč, smo se peljali od Poljane gor do Volča, proti Blegošam, pa se hiša, tam se prodajala ta hiša, ki smo danes. Pa Tomaž mi reče, ja ti pogledaj ta hiša, se ne, to hiša ne. Pa konc koncu, ko se vrnemo potem, mi reče Tomaž, a ti pogledaj, nepremičninski agenti so zamenjali, tako da če češ, da dam naslov, pa piše. Ja sem pisal in tako se je začelo. Ko prijem kupiti hišo, gospod Stržaj, ko smo bili takrat na obisk, nam je rekel, dobro, enkrat moram pa priti k vam na kosilo. Čas gre tako hitro, da mi smo se kar vrnili že nazaj. Ko pa me vidi spet, ko pa pridem isto leto, me reče, vi ste mi dolžni kosilo. Ja, gospod, boste prišli k nam na kosilo. Takrat smo komi tisti teden, smo hišo kupili, tisto nedeljo pride na kosilo, pa me reče, gospod župnik, me reče, ja, Marjan, nekaj sem slišal, da se boste tukaj zasidrali. Pa že veste, kako je, ja. Pa me reče, kako lahko vam pomagam? Se rekel, ja, gospod, že kaj nudite pomoč, še milijonček za hišo se zidati ne bo prav prišel. Se rekel, no, to ne. Je pa tako, naša fara ima 6 podružnic in vse on te podružnice popravil, tako da je imel dobre stike z vseh izvajalcev. Tako da to je bilo kar nekaj zanimivo. In potem me pa rekel, Marjan, a bi ti prišel noter v župninski svet? Se rekel, ne, gospod, to ni zame. Mi že opišel, ne. Prvo vse sem izvedel, da mora priti. Ampak potem, ko pa čez 2 leti, ko je pa prišel gospod Plut,
me pokliče gospod Ždej, pa reče, Marjan, pridke, moramo nekaj izmeniti, me vidi gospod Prid, pa reče, Marjan, v ponedeljek se vidimo. Pa sem že vedel, kako je ure. Tako sem rekel, da smo pa čisto res noter vpleteni v župnišču. Tako da pa smo res hvaležni. Ja, super. Tudi jaz. Ja, tako tudi. Da ne bom predolga. Sem pozabila. Četrto leto, to se pravi pred pandemijo, sem jaz pa učila 2 leti španščino pri nas v Biljah. Me pa gospa nagovorila, prav vi, ko ste Argentinka, pa to, pa tisto. Ne, sem rekla, ne, jaz sem lahko učiteljica. Ne, pa boste, sem kazala, dajmo se zmeniti. Nič slovnice, nič, samo pogovor, ne, pa pogovarjanje, ne. Pa sem pa vse lih mogla tudi se sama pripraviti veliko. In sem 2 leti učila, pa je pa pandemija prišla in je šlo pa vse po vodi. In moram pa omeniti, recimo, bom kar prebrala, da bom hitra, ne tako počasna. Kaj tako lepo govorite. Čakaj, je že, hvala. Dobro. Ne mi zameriti, ko bom preveč govorila. Če boste se navlišali, morate povedati. Tukaj se reče v Biljah, se počutim zelo sigurna. Živim v miru, tudi so stanovalci, jaz živim, recimo od spodaj, sem iskala stanovanje od spodaj, jaz bi lahko v Ljubljani živela, ampak je bilo vse gor. Sem pa tukaj kupila, blizu moje hčerke Andreje, in zelo lepo stanovanje, in so pa 2 družine gor, pa 2 družine dol, in sem tako se lepo se razumemo, je toplina pri teh sosedih, da ne znam povedati. In lepo je bilo, ne, lepo je, in se pravim, španščino sem učila, je šlo kar v redu. Ampak potem pandemija je šla po gobe, ne, kakor vse stvari. Ovire, ki sem jih imela tukaj, kje bom živela, ne, sem iskala stanovanje, kako sem povedala. In dosedaj sem kupila tam v našem koncu, ko sem zdaj živim. Rečem pa, zelo prijazni ljudje, toplina, da ne, kako bi rekla, ne da tukaj druge kraje tukaj so mrzli, tam je pa približno naše, latinsko, malo. Ne, brez zamere, ker ste v Ljubljani, no. So bolj toplina, ne, bolj se znajo prikupiti, znajo govoriti, paziti pa moraš, kaj govoriš, to je tudi res, ne. Dobro, to naš razga, nimam kaj povedati drugega. Vesela sem, ko sem v Sloveniji, želela, kakor sem rekla, že nazaj prideti. Moj mož je rekel, sem rekla, greva, da sta 2 otroka tukaj, vas reče v Sloveniji. Ne, je rekel, jaz sem bil star že 15 let, jaz vem, kako je bilo hudo, pa to. Pa sem ga pustila primer, sem rekla, če bom on prej umrl, bom pa jaz šla sama, in tako je bilo. In vprašala sem to, kaj bo pa danes, ker tebe ne bo. Kaj bom jaz v Argentini sama? Je bilo zelo hudo. Mi je rekel, pejt k Andreji, ker je vedel, da je res toplina na Primorskem, ali pa se reče Novi Gorici. Pa ne zato, ker so tukaj manj, jaz sem v Ljubljani rojena, ne. Ampak ne vem, se dobro počutil. Dobro, nič drugega. Oprostite, pa hvala lepa, ker ste me poslušali. Z velikim veseljem. Jaz mislim, da smo z velikim veseljem prisluhnili vsem vam, da ste nam res, bom rekla, odstrli del te svoje prav osebne zgodbe, osebne izkušnje, ki se mi zdi, da je včasih bolj pomembna, pa več pove, kar pa mogoče neke formalna navodila, formalne stvari, kako in kaj se je treba obnašati, in se mi zdi, da s tem, kar ste danes povedali, verjetno boste pomagali tudi komu, ki se še odloča, ali bi ali ne bi, da boste tudi njim pokazali mogoče neko pot. Predvsem pa lahko rečem, da smo vam hvaležni, ker tudi v okolju, v katerega ste se preselili oziroma v katerega ste se naselili ali prišli, vnašate eno veliko veselje, eno, bom rekla, tudi obogatitev s tem, kar ste živeli v svoji rodni domovini, kar ste prinesli s seboj, in da te talente v bistvu uresničujete in jih delite tudi svojemu okolju, in se mi zdi, da je to res nekaj najlepšega, kar lahko doprinesemo vsi skupaj, no.
Tako da ena iskrena hvala za vaše osebne izpovedi v imenu vseh tukaj, ki smo prisluhnili. En aplavz mogoče za vse. Nežo bi prosila, da vsakmu izroči eno knjigo našo v zahvalo. Hkrati pa hvala tudi vsem vam, ki ste se udeležili zdaj današnjega srečanja, pa upam, da se še kdaj ob kakšni priliki na podoben način srečamo. Najlepša vam hvala. Hvala. Ja, z veseljem.